Tudi iz naslova Razvidno bom govoril o vlogi prehranskih korporacij. Zdaj bom predstavil v bistvu predteoretsko, ne bom kaj teoretiziral, skratka bom bolj kritično, tako družbeno, sociološko. Osredotočil se bom pa na dva primera, en bo hrana, drugi pa voda. To, kar je približno aktualno danes. Vse bom postrnil v nek, bi rekel, kontekst biopolitike. Ne? Torej, način, kako se upravlja, obvladuje trg prehrane, hrane, trg vode in kako prek njega se obvladuje tudi ljudi. Ne? Zdaj, jaz bom približno 45 minut sem pripravil predavanje, pa lahko mogoče kakšno diskusijo, če bodo te hvala. Skratka, to so zdaj te temeljne poteze in predlagam, da kar začnemo. Najprej pri kapitalizmu. Ne? Potem pa bom skozi tekst pršel na teme, ki zadevajo hrano, vodo, prehranske korporacije in zaključil z nekaj premislekom o alternativah in tistim, kaj se nosi, imenuje prehranska demokracija. Skratka, kot si verjetno veste, kapitalizem je neločljivo povezan na eni strani s procesi industrializacije in na drugi strani s procesi globalizacije. Industrializacija in globalizacija sta oba pomembna faktore, ko gre za prehranska vprašanja. Nasploh pa, ko gre za delo prehranskih korporacij. Marx je v komunističnem manifestu kapitalistično globalizacijo okarakteriziral kot brutalno usiljanje poenotenega svetovnega trga, ne? Ki pod seboj uničuje vse lokalne tradicije. Ne? Zdaj jaz se klej hotel neki citat narediti, sem knjigo pozabil avto. Tako da bo brez tega citata, ampak približno tisti citat, ko govori, kako se svet globalizira. Ne? Zdaj, manifest nekako kaže na tisto današnjo realnost, ne, saj ta del, ki jo danes živimo. Ne. In ta globalni kapitalistični dinamizem je omogočil malo kateri prevrat, ne, v življenju. Tisti industrijski je bil pa najbolj pomemben na neki drugi ravni. In to predvsem na tisti ravni, ko govori o prehranski industrializaciji, ki se je začela razvijati tam v drugi polovici 19. stoletja. Danes v 21. stoletju, ko živimo v času nekega svetovnega univerzuma, ki je bolj in malo uspešno obvladujejo neoliberalna kapitalistična logika, si sodobno prehranjevanje, predvsem v velikih mestih, težko predstavljamo brez industrializirane prehrane. Industrijsko predelana hrana in njene karakteristike so v dveh stoletjih dobro spremenile ali pa skoraj popolnoma spremenile našo kulinarično dovzetnost. Industrializacija prehrane je povzročila, kot temu pravi Jean-Pierre Poulin, plimo in vseko naše kulinarike. Predvsem je povzročila opustitev tistih tradicionalnih načinov prehranjevanja in na drugi strani je negativno vplivala na, v bistvu, na to pretrganje vezi med ljudmi in njihovo tradicionalno hrano in samimi načini prehranjevanja. Ne. Največjo spremembo je vnesel tako imenovani tehnični sistem distribucije hrane. Predvsem marketi, supermarketi, samopostrežne trgovine, mreže, dobavitelji, ne, ki se slehernemu kupcu danes nudijo vse širši nabor prehranskih proizvodov in ki prihajajo vseh strani sveta. Temu se reče mondializacija prehrane. Ne. Skratka, s to mondializacijo prehrane, ki delokalizira industrializacija hrane, je uspelo prerezati vez med hrano in naravo. To pa pomeni, da je z industrializacijo v bistvu industrializacije sami uspelo izločiti človeka, ki je oziroma se prehranjuje s hrano iz njegovega naravnega oziroma biokulturnega okolja. V veliki meri, ne, smo zaradi tega danes ljudje potrošniki hrane, ki hrano ne percipiramo kot nekaj od narave danega. Temveč kot blago, kot tisto potrošeno blago, ki zraste in dosegljivo na policah trgovin s hrano. Ne. To je seveda na delu določena oblika tega rekel, prehranskega fetišizma, ne, ki pa zakriva oziroma razkriva dve zadeve. Predvsem, ko govorimo o industrializaciji hrane, je namreč treba razlikovati procese proizvodnje od procesov mondializacije in delokalizacije hrane. Ne. Skratka, proces industrijske proizvodnje prehrane je treba, je vsemi karakterističen za 20. stoletje. Ne. Takrat se je v bistvu začel. Ne. Konkretno je doživel vzpon po drugi svetovni vojni. Z razcvetom potrošništva in logike spektakla. Ne. V spektaklu je pisal krog okoli Gide Bora, ne? To najbolj veste. Ključna oseba, ki je bila pa, ki je v bistvu industrijsko proizvodno prehrane povezala z množično potrošnjo in velikimi marketi, je bil pa Freudov nečak, ki je živel v Ameriki, ime mu je bilo Edward Barnes. On je v bistvu začel prvi se ukvarjati s politično propagando in propagando, ki je v bistvu s marketingom, ki je imel namen
množične potrošnje, predvsem prehrana, oblačil in tobaka. Ne? On je uporabil Freudovo teorijo, predvsem Freudove nastavke psihologije množic. Tako da zastavil prve orise tržno usmerjene propagande in PR-a, ki so imeli za cilj mobilizirati kupce. Pritegniti jih v velike trgovine, navaditi jih na nove industrijske proizvode. Po drugi strani vali ni bilo še tako industrijskih proizvodov, ki so bili dostopni. Ne? In so na enem mestu. Ne? In seveda na nove okuse. Ne? Na ta način v bistvu je hotel jim podati hrano, blago, ki je lično zapakirano v dizajnersko embalažo. Ne? Takrat po drugi svetovni vojni je to vrstna logika, ki je zrževala industrijske proizvajalce hrane in nastajanje velikih trgovin, z katera ni bilo teh umestnih členov tako veliko, delovala v smeri organiziranja ljudskih množic. Predvsem njihovih potrošniških navad, oziroma konkretne, ko gre za hrano, njihovih prehranskih navadnih zbir. Ne? To je v bistvu tist, kar je obdelal, kar sta obdelala Adorno in Horkheimer, ne? Potem na kulturno-industrijski ravni. Ne? Zdaj, po drugi strani vojni je trg industrijske prehrane eksplodiral. Ta transformacija je bila pomembna. Človeka mesta je odtujila od hrane, ki jo je moral dočeraj sam pridelovati. Znotraj je pa industrijska hrana postala blago, bila je predmetena in vse bolj postala predmet inoviranja. Skratka, inovacije so bile zelo pomembne. Inovacije v tehnologiji, konzerviranju hrane, kemiji, agroproizvodnji so predvsem vplivale na transformacijo prehranske industrije in posredno na spremembo kulinarične logike same, skratka kuhanja in tako dalje. Ne? Tudi menijo, dnevni, doma, od zunaj in tako dalje. Ne? Spreminjanjem tehnologiji, implementiranjem inovacij so se spreminjale tudi razsežnost prehranske industrije, ki je v bistvu vse bolj svoje delo povezala na komercialni sektor, marketinške industrije in prehranske propagande. Kvaliteto hrane pa nadomeščala s kvantiteto in dostopnostjo za množice. Hrana je v zahodnem svetu v drugi polovici 20. stoletja postala vse prisotna. Skratka, nikoli poprej ni bilo toliko, nikoli ni bilo toliko dostopno. Kajti v 19. stoletju, v 18. stoletju, v 19. vrhu do 18. so bile velike lakote, ne? Posebej ne, v Evropi. In ta boom v 20. stoletju je bil pač neki ponoma novega. Ne? Res pa je, da v bistvu razlog za to vse prisotnost večeni rezultat inovativnosti agroproizvodnje, tehnik konzerviranja in transporta. Skratka, vse to je pripeljalo do točke, ko govorimo o trgu hrane, skratka, in da ne moramo več govoriti samo o nacionalnih, govorimo rečemo o globalnem trgu hrane, ne samo o prehranskih trgih. Ne moramo več govoriti samo o nacionalnih prehranskih trgih, temveč o globalnem trgu, ne, kateri odloča o proizvodnji ta hrane. Ne. Vse bolj smo v bistvu tržno od 20. stoletja naprej so odvisni, medtem ko so velika transnacionalna prehranska podjetja, ki so se začela pojavljati tudi v sredini 20. stoletja, postala tista, ki so imela vpliv in katera tudi danes nek način diktirajo v določenih segmentih in regulirajo posamezne prehranske trge. Ne. Iz tega konteksta se v bistvu je zelo so pomemben aspekt globalne prehranske industrijske revolucije, ne, ki se kaže kot neka industrializacija distribucije. Ne. To je danes bolj ali malo vsem jasno. Jasno je bilo v bistvu tudi Marxu. Ne. In v bistvu, če ga prvo neko parafrazirati, v bistvu jasno je to, da, namreč, da bomo v globaliziranem kapitalističnem sistemu v svetu v Jadranskem morju zapustilo jedli ribo iz Atlantika, da bodo slovenski pršuti narejeni iz madžarske svinine, da je naš vsakdanji paradižnik za solato uvezen iz Španije, Italije, Nizozemske in je da grška feta, ki jo prodajo v bistvu v lokalnih trgovinah, narejena v Nemčiji. Ne, v bistvu danes hrana potuje z države v državo, preko okeanov, da bi prišla iz Južne Amerike, iz Afrike in tržnico v Ljubljano. Res pa je, kot pravijo teoretiki svetovnega sistema, da je globalizacija v bistvu obstajala pred kapitalizmom. Da je hrana bila globalizirana pred kapitalizmom, a niter ne v tolikšni meri, kot je danes. Skratka, hrana se danes globalizira v vseh oblikah, od semena, rastlin, do flaširane vode, do pripravljenih jedi, mesne industrije, sladkarij in polproizvodov. Tudi v decembru skratka, lahko dobite banane in stročji fižol, paradižnik, kumare, lubenice čez celo leto. Ne? Sveži sok je stisnen iz Kalifornije, sveži pomaranč lahko kupite v tržnici v Amsterdamu, tajske rezance v azijski trgovini v Berlinu, nizkega ostriža Ljubljani. To pove samo, da je naša hrana toliko delokalizirana in iztrgana iz svojega geografskega kroga in klimatskih okolij, ki so jih prej tradicionalno določali. Ne? Tisti, ki ste malo starejši, se v bistvu lahko spomnite, da pred 30 leti v Ljubljani niste mogli dobiti manga ali pa popaje. Tega sploh ni bilo.
ne? Tudi kiwi ali pa argentinske ignjetine, ne? Tudi Milko čokolade. V bistvu tisto, kar imamo v zadnjih letih, je proces eksotifikacije hrane. Ne? V bistvu eksotifikacija hrane to pomeni, da v bistvu veliko število proizvodov, izotičnih proizvodov, ki so nam dostopni v vsakodnevni prehrani, narašča. Tem učinku, v bistvu transformaciji in modalizaciji hrane, bi rekli etifikacija prehrane. Skratka, v naš jedilnik neposredno prinaša spremembe iz drugih okolij, geografskih. In če so te spremembe pozitivne, obstajajo v bistvu tudi druge spremembe, ki so prav tako vezane na industrializacijo prehranskega sveta in te so bolj negativne. Ne? Skratka, sredi 90-ih let prejšnjega stoletja je prišlo do geneza specifičnih procesov, ki zadevajo industrializacijo in modalizacijo prehrane. Svetovne inštitucije, kot so WTO, prej DAT, MMF, Svetovna banka so težili s svojimi programskimi politikami, da se liberalizira svetovna trgovina s hrano. Medtem ko so pa veliki proizvajalci začeli težiti k standardizaciji prehranskega blaga. Omenjene inštitucije in sporazumi o prostem pretoku blaga so omogočili, da velike nacionalne prehranske korporacije postanejo transnacionalne in da svoje blago izvažajo brez regulativ. Kaj to pomeni? To pomeni, da so bili v paketu sprejeti novi enotni svetovno sistemski predpisi o higijenskih standardih in politiki kvalitete, ki so pa omogočili, da se aplicirajo agroindustrijske inovacije in tehnologije, da se dvignejo standardi oziroma da se standardizirajo organoleptične in mikrobiološke karakteristike. Seveda, vse skupaj na škodo okusa, kvalitete in hranljivosti hrane. Pravzaprav je šlo pa za en manevr, s katerim se je pač omogočilo, da standarde zadovoljujejo samo velike korporacije, ki so na ta način izrivale male in lokalne oziroma regionalne prehranske proizvajalce. Proces neoliberalne homogenizacije prehranskega trga je bil projekt, ki je ustrezal postmoderni kapitalistični logiki, v kateri je pisal Jameson. Skratka, s svojimi prehranskimi proizvodi je ta proces homogeniziranja prehranskega trga dobesedno težil k uničenju lokalne in regionalne prehranske industrije in hkrati na domeščenju domačega prehranskega blaga z dislocirano proizvedenim prehranskim blagom. Skratka, razlog ni bila le hitra organizacija prehranske ponudbe, ne, na trgu, ampak profit. Vplava modernizirane industrializirane hrane, slabega okusa in kvalitete je bila utemeljena v profitnem interesu velikih mednarodnih prehranskih korporacij. Po eni strani so te poteze, seveda, vnesla diverziteto produktov na naše mize. Po drugi strani pa so proizvedla svojo vlastno pošastnost. Uničile so lokalne proizvajalce hrane, ki ne morejo več konkurirati s cenami. Hkrati pa so uničili celo vrsto prehranske tradicije. Ne? Kupci jedci danes seveda kupujejo tisto, kar jim je na voljo, oziroma kar jim je dosegljivo. Prav tako so tudi sami zavedeni oziroma smo zadovedeni z organizirano prehransko propagando. Zato pa tudi ni mogoče v bistvu problematizirati na nek način njihovega oziroma našega zavedanja oziroma nezavedanja, kaj se dogaja na trgu prehrane. Ne? Čeprav na to upozarjajo tudi društva potrošnikov in neke druge organizacije. Ne? Bolj pomembno je to, da se prepozna tista objektivna sila. Ne? Ta sila, ki je omogočila, da pride do popolne liberalizacije trga prehrane. Ne? Ki pa ni bil v bistvu ki ni ali pa ni bil sposoben nadzirati svoje dejavnosti. Ne? In tukaj ne mislim le na pojave norih krav, ne? In na pojave E. coli bakterije, ne? Ki sta proizvodi industrijske vzreje živine namene za predelavo prehranske industrije, ne? Kateri smo pričali celo 20. stoletja pa zdaj. Ne? Samo 20. stoletja so to bolj potiskali, ne? In ni bilo tako javno. Ne? Kot veste, vse te epidemije, ne? S katero so se okužile govede in prečišče, niso bile nedolžne. Ne? Čeprav se nekateri trdijo, da to je inscenirano. Ne? V bistvu to v bistvu same korporacije inscenirali. Ne? Zaradi njih v bistvu so umirali po celom svetu ljudje. Ne? Res pa je, ko pravi Paul Roberts, to je ameriški pač, tip, ki se ukvarja novina, ki se ukvarja z raziskavo prehranskega trga, da bolezni, ki se prenašajo s hrano, niso nikakršna novost. Ne? On pravi, da treba problem locirati drugje. Ne? Problem je, da prehranske korporacije zgubljajo nadzor nad varnostjo hrane. Ne? Skratka, vsako leto izbruhne številne afere s hrano. Zadnje leto je bila afera z mesom, ki so ga po celi Evropi ugotovili, ne, da je v polupredelanih produktih namesto goveda mesa bilo uporabljeno staro konjsko meso. Leta 2006 so v Ameriki imeli afero z okuženo špinačo, E. coli bakterijo. Ne.
niso hotel priznati, da, se, da je v pridelavi špinače prišlo do okužbe, ne, in je šla po celi Ameriki na trg. V Italiji so imeli pred leti, nam so prodali zmrzano meso z nalepkami kunče meso, dejansko so bile pomrtve mačke. Ne? Brez stac, brez dovrtu odrezane. Ne? Skratka, ni bilo moč zaznati noben po okusu, ne, po ničemer razliko, ne? To, kar ni inšpekcija ugotovila. Ne? Skratka, ni problem le to. Ne? Večji problem je uporaba biotehnologije v industrijski proizvodnji hrane. Skratka, to je tisto področje, ki je trenutno poleg privatizacije vode najbolj na udaru. Ne? In zopet, vodilni akteri, tako v privatizaciji vode kot procesi, s katerim se gensko modificira hrano, po celem svetu so velike prehranske korporacije. Ne? V tem momentu, na tej točki bi težko rekli, da gre za neko produkcijo neznanja, ne? Ko gre za to vrstno vprašanje, ki zadevajo privatizacijo vodnih virov ali gensko modifikacijo ali neki okoljski apartheid. Ne? Produkcija znanja v teh vprašanjih na svetovni ravni se začela s formalno gledano leta 1992 na prvem summitu v Riju, ko je bil prvič organiziran Earth Summit ali konferenca Združenih narodov za okolje in razvoj. Namen te konference je bil v bistvu začeti nek način ozaveščati ljudi in vzpostaviti na svetovni ravni tiste mehanizme, ki bodo omogočali, da se učinkovito spoprimemo z elementarnimi ekološkimi nevarnostmi današnjega časa. Predvsem s klimatskimi spremembami in uničevanjem biodiverzitete, privatizacijo vodnih virov in zastrupljanje voda, ter naraščajočo problematiko toksičnih odpadkov in problematiko genske modifikacije hrane. Skratka, leta 1992. Kolikor je imel ta Earth Summit plemenite namene, ne, nikako se ni vklopil v plan neoliberalne globalizacije svobodne trgovine, ne, ki je začel se nekako odvijati istočasno. Ne. Če rečemo, da je globalizacija in svobodni trg bi se začel vplivati povečvoj nek okoljski stres, danes je pač jasno, da je neoliberalna globalizacija stvarjala nove oblike ekoloških rizikov. Ne. O tem govori Vandana Shiva, indijska feministka aktivistka na področju hrane, okolja in pravic, ne, žensk. Njena teza je, da smo v 21. stoletju vstopili z veliko neznanja in nepripravljene ekološke rizike, ki so nastali z deregulacijo okoljske in življenjske sredine in gensko modifikacijo hrane. Prva predvsem prizadeva ljudi tretjega sveta, medtem ko druga razširjena po celem svetu in trenutno zahteva velike napore, da se njeno razširjenje prepreči. Skratka, kako je se to povezano z velikimi korporacijami, bom povedal zdaj malo preko vinka. Ne? Treba je vedeti, da je vsaj dve tretjini človeštva v državah tretjega sveta še vedno odvisno od naravnega kapitala. Ne? To pomeni, da uničenje, osneževanje in privatizacija trga naravnega kapitala s ciljem izkoriščanja naravnih resorjev predstavlja neproporcionalno veliko breme za te večinoma revne ljudi. Ne? Kaj to je naše sveto globalne trgovine, v katerem vlada ekonomska determinanta moči in kontrole, njihovi naravni resorji, naravni kapital postajajo last bogatih, medtem uničenje in osneževanje naravnega kapitala postajata v rokah revnih. Tisti, ki že tako ali tako nimajo veliko. Ne? Lahko bi rekli, da je neomejena ta globalna trgovina proizvedla na neki obliko asimetrije, ne? Ko gre za destrukcijo življenjskega okolja. Mednarodno trgovino s hrano danes kontrolirajo velike korporacije, ki s svojim svetovnim poslovanjem bolj ali manj na nek način eksploatirajo resorje tretjega sveta. Zdaj, eksploatirajo na ta način, da eksploatirajo njihove surovine in človeško silo na drugi strani. Ne? Naprimer, primeri govorijo zase. Primeri Indije, Bangladeša, nekaterih južnoameriških in afriških držav. Na tem je večji del revnega prebivalstva vse svoje vsakdanje življenje ohranja na prehranski biodiverziteti, ne? Tradicionalni. Ne? Torej z uporabo tradicionalnih znanj pridelave hrane. Ne? In danes je njihov prehranski vir ogrožen strani velikih korporacij, ki patentirajo rastline in semena, ter na ta način si prilaščajo pravico do lastnine, rastline, semen in znanj. Skratka, na ta način, kako pridelovati, Lašajo si same patente, sama semena in načine, kako pridelovati, ki so v bistvu lokalni pridelovalci ohranjali ta semena in te načine stoletja. Ne? Skratka, na ta način ne lastinijo samo okolja, ne?
ampak lastinijo tudi znanje in inovativnosti, ki sta pa najbolj pomembna. Ne? In zdaj, industrijski sistemi intelektualnih pravic ne, so prek sporazumov, ko sta Trade Related Property Rights, ne, to je v bistvu sporazum, ki ga je posredal v WTO, upeljali monopol in patente v industrijo semen. Ne? To je tak najboljši primer. Ne? Če greste že v Ljubljansko barje, lahko vidite v bistvu in se čudite, koliko je tam posejene gensko modificirane koruze. Ne? Vsaka ima svoje ime, od spod piše oznaka GMO in naziv korporacije, katera je to seme v bistvu dala kmetu, prodala ali pa dala v najem. Ne? Vse to je koruza, ki je zrasla iz semen, ki so zasebna patentirana lastnina. Ne? Ene izmed svetovnih prehranskih korporacij. In tu ni nikakšnih kolektivnih pravic, naprimer tistega skupnega. Ne? Če rečemo, da je nekaj naravni kapital, da je nekaj skupno neutojivo ne? In se ne da le z njimi. Ne? Skratka, to pomeni, da se v bistvu negirajo, isto s tem patentom, negirajo vsa pretekla znanja in veščine tistih ljudstev, ki so sploh omogočili, da se seme koruze naprimer preživelo vse do danes. Ne? Ki je danes last zgolj ene od prehranskih korporacij, ki negira na ta način ta obstoj skupnega. Ne? Pravice iz naslova intelektualne lastnine ne, se priznajo zgolj, če znanje in inovacije garantirata profit. Ne pa, če zadovoljujete potrebe iz naslovega skupnega. To je ta kritika. Ne? Torej, družbene potrebe. Prav tako je tudi v prehranski industriji. Ne? Globalna prehranska trgovina, prav tako trgovina z agrokulturnimi dobrinami, je trenutno najbolj izpostavljena v smislu etičnih in ekonomskih vprašanj, ki prezadevajo človeštvo. Od leta 1999 do danes, 1999 do danes, v bistvu ni bilo nobene prave javno-globalne razprave o intelektualni svojini na področju prehrane in semen. Okvir regulativ za to področje je spisala trojka. Ampak ne ta trojka, ki danes reši po Evropi, ampak trojka, ki so jo sestavljale tri združbe. Prva je Ameriški komite za intelektualno lastnino, to je Intellectual Property Committee, je združenje 12 največjih korporacij iz Združenih držav. DuPont, kemijska korporacija, Bristol-Myers, biofarmacevtska korporacija, Merck, healthcare korporacija, IBM, Pfizer, farmacevtska korporacija, General Motors, Monsanto, agro- in biotehnološka korporacija in tako dalje. Druga združba je Združenje japonskih ekonomskih organizacij, Kaiden Arena. To je v bistvu ameriška, japonska različica ameriških korporacij z združen. In UNICEF, to je bil v 90-ih letih oziroma v 20. stoletju The Union of Industrial and Employers Confederation, to je v bistvu današnje združenje Business Europe, ki je priznano kot uradni zastopnik evropskega biznisa in evropske industrije. Ne? Te tri združbe so v bistvu spisale zakon o patentih na globalnem trgu. Ne? Okvir teh logarativ, ki so jih postavili, bil spisan enostransko in to z enim namenom, da se celemu svetu in kulturam sveta usilijo pogoji delovanja, ki so pisani v skladu z interesi in poslovanjem tistih transnacionalnih korporacij, ki se na globalni ravni ukvarjajo posredno in neposredno z intelektualno lastnino in patenti, ki so v proizvodnji in trgovini prehranskih dobrin zelo pomembni. Naprimer, interesanten je podatek, da so korporacije, ko so Bristol-Myers, Pfizer, Merck, Monsanto, med prvimi pohitele in pokupile, torej polastile in privatizirale biomateriale v državah tretjega sveta že pred letom 1994. Veste zakaj? Zato, ker te države takrat niso imele sploh zakonov, da bi preprečile to možnost. In v bistvu takrat so v bistvu patentirale to in niso plačale niti materialne odškodnine. Ne, ko so te patente, koruze, pšenice pobrale iz različnih geografskih okolij. Ne. Zgodilo se pa to, da so korporacije v bistvu izigrale države. Namreč večina držav tretjega sveta konec 80 let ni imela te zakonodaje, ne, ki bi onemogočala intelektualno lastninjenje in zaščito biointelektualne lastnine. Skratka, največkrat do tega intelektualnega lastnina je bio patentu prišlo po nečisto legalnih teh, seveda po kanalih, ki sicer merijo na korupcijo. Ne. Ampak vse nadaljuje v okviru sporazumov in narodni trgovini, ne? Ki danes zagovarjajo WTO, ki je naslednik GATA, ne? General Agreement of Tariffs and Trade. Ne? Skratka, v prelomu stoletja, torej s prehodom 21. stoletja, je postalo jasno, da področje prehranske globalizacije, tu predvsem misli na prosti pretok in deregulacijo trga prehrane v najširšem smislu, obvladujejo transnacionalne korporacije. Kmalo je postalo tudi jasno, da so njihove ambicije še večje. Torej, večja je zgolj monopolizacija trgovinskega in proizvodnega trga hrane. Njihov interes je bil usmerjen
v modifikacijo prehranskih patentov in genetski inženjering. Ne, to pa tisti v bistvu preskok, ki so ga naredile ne, te korporacije. Ne. In te korporacije v bistvu so to naredile zaradi interesa za profitom. Ne. Profit je iskal nova področja, ki bi lahko obladoval, ki bi jih lahko obladal za voljo nadaljevanja akumulacije, primarne akumulacije kapitala. Ne. Ta nova področja, ki se jih želi kapital polistiti, so danes v bistvu prostori naših teles, rastlin in živali. Ne. Gre za biopolitiko posebne vrste. Ne. Biopolitika posebne vrste bi lahko imenovali to področje transnacionalnih prehranskih korporacij, ki so razvila iz kemijskih in farmacevtskih podjetij. Tako da so še prehransko biotehnologijo integrirale v svojo primarno proizvodnjo. Ne. To pomeni, da so te korporacije koncentrirale in monopolizirale prehransko proizvodnjo na globalni ravni z namenom obladovati vse. Od semenskega biopatenta do končnega prehranskega proizvoda, ki gre na trgovinske police, ne, za ponazoritev. Namen je obladovati vse od intelektualne lastnine semena za koruzo do tortilja čipsa, ki ga nakupite v trgovini. Ne. Velike združitve so bile pomenljive. Naprimer, velika podjetja Ciba in Sandoz sta se združila v Novartis. Novartis je švicarska korporacija, ki jo najbrž poznate kot proizvajalca zdravil, ne, ne pa kot nosilca prehranskih biopatentov. Zeneca in Astra, še veliki podjetji, sta združili moči in postali veliko transnacionalna podjetja za raziskave na področju biofarmacije. Monsanto, ki ga dobro poznate, se specializiral za nakupe podjetij, ki so se ukvarjali s proizvodnjo semen. Danes Monsanto ima pod nadzorom in v lastništvu vrsto podjetij, ki se izključno ukvarjajo semensko biopolitiko. Torej politiko proizvodnje, modifikacije in manipulacije semen. Kaj se to pomeni za nas kot končne uporabnike v proizvodnji? Povedano v Foucaultovem jeziku, ne? To pomeni, da Monsanto kontrolira proizvodnjo semena, kontrolira tudi prehransko verigo, v kateri se mi kot potrošniki in jedci nahajamo na njenem koncu. Torej, na nek način kontrolirajo tisto, kar mi zaužijemo s hrano, torej kontrolirajo tudi nas. Bistvo tega pa je, da so danes porušene meje med industrijo farmacije in biotehnologije, agroindustrijo in proizvodno hrane, kemikali, kozmetike in energetike. To rušenje meja je pač omogočilo koncentracijo in konsolidacijo določene moči in vzpostavljene kontrole nad znanostjo, ki je v rokah malo številnih transnacionalnih korporacij. Znanstveniki, ki se ukvarjajo s prehransko biotehnologijo in biogenetiko, kot subpodročjem sodobne biopolitike, ki se ukvarjajo z upravljanjem in vzpostavljanjem nadzora in kontrole nad vsemi oblikami življenja, tako človeškega, rastlinskega kot živalskega, opozarjajo, da smo v 21. stoletje stopili v stoletje biologije, genetike in modifikacije prehranske verige. Veste, največje svetovne korporacije, ki se ukvarjajo s hrano, ne, predvsem mislim tukaj na Nestle, Unilever, Danone, PepsiCo, Mars, Coca-Cola, Kraft Foods, Johnson & Johnson, ki spadajo med top 10 v svetu, skupaj s korporacijami, ki se ukvarjajo z biopolitiko semen, vlagajo ogromno truda in denarja, mislim, profil teh korporacij šteje od nekaj več 10 milijonov dolarjev letno, da bi lahko še naprej kontrolirali so tako zganje predelkov in proizvodno hrane, ne, kot imajo zdaj. Kajti na ta način, v bistvu oni lahko kontrolirajo našo porabo. Torej porabo hrane oziroma preko hrane imajo moč, da kontrolirajo in izpostavljajo nadzor nad nami kot potrošniki in jedci. Vlagajo predvsem v marketing, v PR. S tem v bistvu izničijo tiste slabe negativne ocene, ki jih dobijo, ne, od potrošnikov na trgu, ali pa ko so neke afere zaradi prehrane in tako dalje. Ne? Moč teh korporacij v bistvu je na nek način v nadzoru in kontroli. Ne? In ta moč je subtilna. Ne? Predvsem zato, ker upravljajo razvojno biotehnologijo in pravna sredstva. Kako bi kontrolirali same bazične, torej osnovne življenjske procese. Znotraj biotehnologije je bios oziroma življenje dojeto kot nekaj, kar se obnavlja in multiplicira. Ne? Ampak istočasno pa je dojeto tudi kot nekaj, kar se lahko postvarja. Kar bi pomenilo, da se lahko življenje da pretransformirati v proizvod, ki pa je v kapitalistični tržni logiki. Poleg zadovoljevanja potreb predvsem namenjam proizvajanju profita. Kaj to pomeni? Meni, da ravno to, da je spektr življenja s pomočjo tehnologije
mogoče za voljo profita manipulirati in fetišizirati v blago brez zadostne zunanje kontrole, nadzora nad tem početjem in kontraetičnim merilom, čigar meje se premikajo. Ne? Postavlja se pa prsto v vprašanje, kje so meje bioetike, ali meje dopustne manipulacije z gensko osnovo določa želja po večjem profitu, ali gre za novo biotehnološke vidike kolonizacije sveta, torej vzpostavljanje novih kolonij, ali pa gre zgolj samo za vzpostavljanje novih oblik nadzora in kontrole nad različnimi oblikami življenja, ki pa niso demokratične. Skratka, zakonsko gledano je uporaba biotehnologije in genetskega inženiringa, ki se proizvede z gensko modificirano seme, pravzaprav stvar patentiranja. Modificirano seme je torej patent. Vzamemo za primer že omenjeno seme koruze. Korporacija, ki je lastnica patenta, torej semena koruze, ki ga je patentirala, potem ko je posegla v njega in mu je spremenila naravne karakteristike, koruzo ali proda kmetom ali mu da seme za setev v najem. Kmetovalec pa je za najem plačuje neko vrsto nadomestila, kmetovalcem plačuje neko vrsto nadomestila. Ne? V slednjem primeru to pomeni, da kmetje, na primer v Ameriki, ker je to zelo pogost način delovanja, sploh niso lastniki semena, katerega posejajo, temveč so zgolj njegovi skrbniki, najemniki, ki vzgojijo koruzo korporaciji in pa še na to izplačajo njihov delež. Ne? Če niso zavarovani, ne dobijo nič, če jim toča pobija ali pa nuri. Ne? To pomeni, da kmete, kmete neke vrste najemni prekerni delavci, ne? Ki živijo v odvisnosti od korporacij. Ne? Težavo za te kmete ne predstavljajo samo pogoji sodelovanja s korporacijami. Veliki problem je kakovost in kvaliteta semena, predvsem tistega, ki je genetsko modificiran. Korporacije na nek način prisilijo kmetovalce, da uporabljajo njihove kemikalije pri vzgajanju njihovega semena. Ne? To kmetje dobijo pogodbe in so zavezani te kemikalije uporabljati. Na 70% vseh korpo semen se uporabljajo različne kemikalije, ki imajo raznovrstne učinke. Ne? Pri korporacijah, predvsem pri Monsantu, je najbolj priljubljena v bistvu, in tudi najbolj kontroverzna genetska tehnologija terminacije. Gre v bistvu za semena, ki so sterilni. Kaj to pomeni? To pomeni, da kmet novo pridobljeno seme ne more uporabljati za naslednjo setev. Gre za tako imenovani Roundup Ready System, ki se uporablja za koruzo, sojo, pšenico, bombaž itd. Ta sistem, ki ga je prvi patentiral Monsanto leta 1998, se je postopoma razvil v napredno biotehnologijo, ne? Ki danes omogoča, da lastniki, torej korporacije, programirajo DNK rastlin. Oni temu rečejo kontrole ekspresije rastlinskih genov. Naprimer koruze, tako da le ta uničuje lastne embrije. Skratka, DNK je tako programiran, da ti kmet poseje koruzo, ko mu zraste, koruza že sama uniči svoj embrijo in je neuporabna. Ne moreš jo lahko samo uporabiš za jes, ne moreš jo uporabiti za setom. Ne? To ne pomeni nič drugega, kot da je kmetovalec prisiljen vsako leto kupiti ali najeti novo seme. Ne? In kmetovalci so tako rekoč v položaju, ki jim ne nudi niti malo kmetovalske avtonomije. Ne? Oziroma njihov obstoj vezan z diktaturo korporacij. Ne? To je zgolj ena izmed težav. Ne? Druga je še bolj zaskrbljujoča. Genetska tehnologija terminacije, skratka ta sistem je mutiral. Ne? Vse več je primerov, da se prenaša tudi na druge kmetovalske površine. Skratka, s koruze se lahko prenese na pšenico, pšenica je na divje rastline. Ne? In vse več je primerov, da se prenaša pač hitro. Ne? To se je zgodilo v Braziliji s sojo. Prav tako v Indiji. Ne? Še več strahu pa vzbuja ena druga stvar. Ne? V bistvu, da bo prišlo do transmutacije in da bo tehnologija terminacije okružila divje rastline. Skratka, tiste rastline, ki niso pod kontrolo. Ne? Kar bi seveda pomenilo na neki ravni ekokatastrofo. Ne? Problem s to tehnologijo je, da je premalo testirana. Ne? In pot, po kateri bi se je dalo odpraviti, pa je zgolj pravno-politična. Ne? V tem, ko se mali kmetovalci borijo proti korporacijam in uporabi njihovih smrtonosnih semen, korporacije v bistvu izkoriščajo bajne zaslužke, tako da investirajo v PR. Ne? In skozi javno mnenje buildajo svoje brende ali pa direktno podkupujejo kmetovalce, ne? Ki so pripravljeni z njimi sodelovati. Ne? O tem je zdaj posnet pred kratkim en hollywoodski film, v bistvu ni hollywoodski, ampak imenuje se Promised Land, Gus Van Sant je režiser, ne? V bistvu nepretenciozen film, kateri pokaže, kako korporacije pošljajo na teren svoje agente, ljudi, da promovirajo v bistvu to
tukaj gre za odkup zemljišč, ampak približno na isti način funkcionira pri semenih. Promirajo seme in plačajo nek nadomestek, da se zmenijo, oni podpišejo 10-letno pogodbo in to je to. Ne? Ampak krati naredijo tudi tako, da v bistvu njihova PR poteza je ta, da ne pošljajo samo svoje agente, ampak pošljajo tudi navedezne ljudi, kateri so ekofanatiki in se borijo proti korporacijam. Na koncu pa izpostavi, da so tudi oni v bistvu ljudje od korporacije, ne? Da ustvarjajo navidezne konflikte, ne? Navidezna trenja, ne? Da se ne pokažejo, da so samo oni dominantni na trgu, ne? Ampak da je tudi nekdo drug, pač to malo že ukalkuliran v to notri. Ne? Zdaj, korporacije se zadevajo, kakšno moč imajo pri uporabi genetske biotehnologije. Ne? Se z njo in preko nje dobesedno lahko kontrolirajo oskrbo sveta z osnovno hrano. Skratka, predvsem mislim na žitarice, ne? S katerimi se v bistvu množično prehranjujemo. Ne? In ta moč korporacije ni samo prekinila naravne reproduktivne verige. Ne? Seme, rastline, seme, ne? Ampak je posegla v pogoje za reprodukcijo prehranskega materiala. Ne? To je tiska, reprodukcija je pa tisti temeljni pogoj, ustvariti pogoje za reprodukcijo. Ne? S tem pa tudi v načine oskrbe, je posegla tudi v načine oskrbe in preživljanje ljudi s hrano. Ne? Kot kaže tisti, ki kontrolira, ne, v bistvu nadzoruje seme, to so korporacije, kontrolira tudi hrano in če ni semena, ni rastline in ni niti hrane. Ne. Sleda, tretja težava, ne, ki tu nastopi z genetsko modificirano hrano, pa se nanaša na njene prehranske karakteristike. Ne. Sleda, korporacije za genetsko modificirano koruzo trdijo, da gre za dober in čist posel, ne, ki nima škodljivih posledic na končne uporabnike. Ne. Lansko leto je narejena ena raziskava, ne, ki je bila zelo odmevna, ne, The Corn Comparison Report, ne, ki je primerjala lastnosti gensko modificirane in navadne koruze in dejansko ne verificira te trditve, da je to čist posel. Ne. Nasprotno dokazano je, da gre za very bad business, ne, ki ogroža v bistvu življenje končnih uporabnikov. Raziskava, ki je naredila Profit Pro skupina o gensko modificirani koruzi, je postregla s pomiljivimi statistikami. Izpostavilo se je sledeče, ne, da je v bistvu nevarnost za končne uporabnike vsaj dvojna. Navadna genetsko nemodificirana koruza je dejansko bolj hranljiva od modificirane koruze in kot taka vsebuje 7-krat več mangana, 437-krat več kalcija in 56-krat več višjo vsebnost magnezija ter 16-krat večjo količino kalija. Gensko modificirana koruza je skoraj brez hranljivih karakteristik. Skratka je prazna. Ne? In to je tisto, ko greš jesti to, tako prazno hrano, v bistvu lahko poješ veliko, te napihne, čez 2 ure si lahko spet lačen. Ne? In dejansko ne dobiš nič v telo hranilnih materialov. Ne? In zaradi tega, ker je prazna, dejansko je brez hranilnih karakteristik in kot taka zgublja lastnosti hrane. Ne? Vprašanje, kaj je lahko sploh potem, če nima lastnosti hrane, govorimo o hrani. Ne? Ne, in kot taki je lahko govorimo, da je to hranljiva snov. Ne. Druga zadeva, ki je pa bolj resna ne, tle, ne, in ki omenja raziskave, pa je to, da gensko modificirana koruza neposredno ogroža zdravje končnih uporabnikov. Raziskava je namreč pokazala, da gensko modificirana koruza vsebuje visoki stopnji formaldehida, ki je strupen plin, ki je topen v vodi, se kuhate, in glifosfata, ki je strupen herbicid. Po gensko spremenjeni koruzi so našli 200 delcev formaldehida in 13 delcev glifosfata. Prav tako so gensko spremenjeni koruzi našli še klorid in še nekatere druge kemične spline, ki v običajni koruzi ni mogoče najti. Mea Van Ho je genetičarka, svetovno znana genetičarka, ki se ukvarja in znanja predvsem potem, da ima kritičen odnos do gensko spremenjene hrane. In se ukvarja z genetskim inženirjem v prehranski industriji, opozarja. To vrsta modificirana hrana ima lahko vrsto vplivov na zdravje živih bitij. Ne? Skratka, predvsem gre za vrsto toksičnih in alergijskih afektov. Ne? Se veste si, da alergije so kar nekako prisotne v našem življenju. Ne? In so značilne za vse transgenske produkte, ki nastajajo s transgensko interakcijo. Ne? Povečana uporaba pesticidov v prehranski industriji vodi v resistentnost rastlin na pesticide. Ne? Hkrati pa vpliva na vrsto bolezni, ki jih imajo delavci na farmah. Predvsem je to v Ameriko značilno, pa Indijo, Kitajsko in tako dalje. Ne?
Prav tako je tu možnost visoke kontaminacije voda, mislim, zastrupljeno osveževanje voda. Ne? Veliki problem predstavlja pa uporaba genskih markerjev, ne? Ki vodijo v razvijanje naše odpornosti, človeške odpornosti na antibiotike in na druge patogene organizme. Ne? Nevarnost predstavlja tudi širitev drugih patogenih organizmov med vrstami, skratka ta medvrstizem, ni izključena pa tudi rekombinacija genov, ne, ki proizvajajo v bistvu nove viruse in bakterije, ki povzroča lahko posledično infekcije različnih vrst, tudi takšne, ki peljejo v poškodovanje genoma, to pa posledično lahko peljejo v različna nevarna bolezenska stanja. Ne. Skratka, podobno je tudi živalsko industrijo. Ne. Industrializacija in biotehnologizacija vzreje nam je podarila tako imenovane nore krave ter prašičjo ptičjo gripo. Ne. Pojavljati so se pa začele različne oblike rakastih obolenj, ne, ter motnje delovanja endokrinarnega sistema. Ne. Z nenadzorovano uporabo genske biotehnologije smo vse bolj ali rečemo vse več izpostavljeni novim rizikom. Za prehranske korporacije to ni alarmantno. Zato nadaljujejo svojo globalno biopolitiko, ki ponuja osnovno gensko spremenjene agrokulturne proizvode. Sojo, koruzo, riž, paradižnik, paprike, bombaž, repo, sladkorno repo, papajo, oljno repco in tako dalje. V statističnih podatkih je groba slika GMO organizmov simptomatična. Ne? Naprimer, v Ameriki je z gensko modificirani semeni zasejano približno 70% površin. V Brazilu je to približno 10%, v Argentini približno 17%, v Indiji 6%. Kanadi 13%. Drugi svet manj kot 0,5%. Skratka. Veste, kaj še je bolj simptomatično tukaj? Naprimer, da vse ta semena, ki so gensko modificirane, ne, da, naprimer, da Monsantovo transgensko seme predstavlja približno 88% vseh gensko modificiranih semen na svetu. Ta podatek priča o redukciji bio in kulturne diverzitete hrane in ima lahko resne ekološke in zdravstvene posledice. Redukcija bio in kulturnega diverzitete je pomenljiva, saj prehranske korporacije forsirajo vzgajanje monokultur. Če pomislite, koliko različnega riža dobite danes v trgovini, 5 ali 6 različnih vrst riža. Medtem ko je nekoč v Indiji obstajalo 200 tisoč vrst. Nekoč je obstajalo 7 tisoč sort jabolk, v trgovinah dobimo 6, 7, 8, 10. Obstaja več 3 tisoč sort krompirja, ne? Pri nas jih dobijo 10, 20 sort. Nekoč je vzgajeno 10 tisoč različnih sort pšenice, ne? Korporacije pa danes forsirajo 10 sort pšenice, ne? Skratka, što se je ravno v tem, da korporacije forsirajo semena, točno tista semena, ki so najbolj dovzetna za modificiranje, ne? In ki kažejo najboljše rezultate, zatirajo po uporabo drugih semen, ki se še vedno vzgajajo v domači samooskrbi in ki jih vzgajajo majhni kmetovalci. Ne? Takih je danes približno 200 tisoč sort, ne? Ki predstavljajo neoporečno hrane za ljudi in živali. Ne? Problem, ki se ga treba zavedeti, pa je v tem, da raznolike sorte semen, rastlin in hrane prehito zamenjujejo globalno prisotne monokulture. Dominacija globalnih monokultur zaradi njihove hiperreprodukcije vodi opuščanje izgonote tradicionalnih biokultur, istočasno pa proizvaja tako prehransko nesigurnost kot zdravstveni ekorizik, ki sta posledice biotehnološkega manipuliranja s hrano in redukcije globalne biodiverzitete. Kaj to pravzaprav pove? Če pomislimo, da dnevno uživamo izdelke, ki vsebujejo gensko spremenjene snovi, potem se težko izognemo dejstvu, da nas preko kupljene in zaužite hrane korporacije počasi zastrupljajo z majhnimi količinami strupov. Verjetno se v dobri meri vsi zavedamo, da dnevno vnašamo svoje telesa strupe, ki dolgoročno gledano lahko imajo posledice za naše zdravje. Na to nekako tiho pristrajamo. Verjetno misliš, da tako v demokraciji mora biti. Če temu ni tako, potem vsaj sumimo, da je temu tako. To je dovolj tehno, da lahko mirno rečemo, da je največja nevarnost za življenje v času kapitalistične globalizacije predstavlja na neki način hrana kot vitalni element življenja. Osnovni življenjski resurs, ki je korporativno monopoliziran, medtem ko je demokratično potisnjeno v področje potrošnje. Kaj to pomeni? To pomeni, da vsakem kupcu dana tako imenovana možnost za demokratično odločanje, kaj bo kupil in kaj bo zaužil.
Skratka, če zdaj preskočim, ko govorimo o elementarnih resursih, potrebno je omeniti tudi vodo. Predvsem pitno vodo, ki je v določenih predeli sveta ali onesnažena in kot ta krivec za številne epidemije in bolezni prebivalstva, v določenih delih sveta pa je privatizirana strani prehranskih korporacij ali energetskih. Zaradi česa je prebivalstvo izgubilo svoje vodne vire in ostalo brez dostopa do tekoče pitne vode, ki je bila nekoč mišljena kot skupno dobro. Skratka, da je voda osnovni resurs, ki se najbolj uporablja, vemo vsi. Ne? Prav tako vemo vsi, da se vsako leto veča uporaba vode. Ali vemo, da je voda tudi tisti naravni resurs, ki se tudi največkrat zelo uporablja? Ne? Že pred 20 leti je Svetovna banka izdala en dokument, eno študijo, s katerim je napovedala, da bo v 21. stoletju voda kot naravni resurs postala primarna skrb. In da se bo okoli virov vode vodile vojne. Ne? To je pomenljivo, če to napoved vzame v njenem dejanskem in prenesenem pomenu. Prenesenem pomenu se to dogaja danes, ko velike korporacije privatizirajo vodne vire po celem svetu. Medtem, ko so veliki konflikti okoli vode danes dogajajo v Afriki, v Sudanu, Ruandi, med Egiptom, Etiopijo, Sudanom, med Etiopijo in Kenijo, potem na vzhodu, med Izraelom, Libanonom, Palestino in Jordanijo, prav tako med Turčijo, Sirijo in Irakom, v Aziji med Uzbekistanom, Kazahstanom, Turkmenistanom, Tadžikistanom, Kirgizijo, med Indijo in Bangladešom, v Južni Ameriki, so najbolj izpostavljeni področja Mehika, Kolumbije, Bolivije, Peruja, Gvatemale. Plus, da je tem makroproblematičnim okoljem treba dodati še tista mikroproblematična okolja. Ne? Podatki kažejo, da se uporaba vode zelo hitro veča in da se vsaj 30 držav danes v svetu sooča s kroničnim pomankanjem vode. Medtem, ko je prek milijardo ljudi danes nima urejenega dostopa do čiste vode. Projekcije kažejo, da bo leta 2030 dve tretjini ljudi na Zemlji imelo težave z resnim pomankanjem vode. Bizarni so tudi podatki, ki kažejo, da so v določenih pokrajinah oziroma regijah Južne Amerike pijače multinacional, kot sta Coca-Cola in Pepsi, bolj dostopne, tako fizično kot cenovno kot voda. Zato tudi predesljivi podatki, na primer iz Mehike, ker spijo največ Coca-Cola po osebi na svetu, ne presenečajo več. Ne? Prav tako ne preseneča, da so proizvodi Coca-Cola danes prodajajo po vsem svetu. Prodajajo se v 205 državah sveta in ko se sami Coca-Cola radi pohvalijo, njena prodaja se veča. V prvi polovici letošnjega leta so korporacije Coca-Cola je dvignila prodajo za 3%. Po deležih se največ proda Coca-Cola v ZDA 42%, v Mehiki 37%, Indiji, Braziliji, Japonskem in Kitajskem tudi 37%, 20% po celem svetu. Ne? Profit podjetja Coca-Cola je leta 2000 znašal 16 milijard, v letu 2012 je znašal 29 milijard. Skratka, hočem poudariti, ne? Da ko se govori o krizi v zvezi z vodo, ne? So srednji akteri zopet prehranske korporacije, pa energetske korporacije, ki so se združile na tem področju. Sem spadajo podjetja, ki se ukvarjajo predvsem s predelavo pijač. Ne? Te korporacije, večinoma so transnacionalne, so pred 21. stoletjem začele svoj pohod na vodne vire. To niso 10 let ne delajo tega, delajo to že 20-30 let. Ne? Takrat, ko je bilo obelodanjeno, da bo 21. stoletju nastopila kriza z vodo, so ta podjetja še pohitela. Ne? Danes ameriški nacionalni svet, kakšen mesec nazaj, je zopet potrdil, da pričakuje naslednjih 15 letih tekmo za vodo. Ne? In še spodbudil korporacije v njihovem tekmovanju, ne? Da krizo z vodo obrne o sebi uprit in se zagotovijo vir, ki jim bo prinesel škodo, drugim pa še več profita. Ne? No, zgodba s privatizacijo seveda ima svojo zgodovino. Ne? Te zgodovine ne bom zdaj jaz obnavljal in posebej obdelal, rad bi opozoril na določene stvari. Predvsem, da se je ta zgodba začela s tako imenovanim globalnim projektom liberalizacije vodnih virov, ki se sklada z unim projektom liberalizacije trga prehrane. Ne? Skratka, začela se je v 90-ih letih prejšnjega stoletja. Ta zgodba je postala biopolitična zgodba tudi v Evropi, ki je pred kratkim postala aktualna tudi v Sloveniji. Ne? Skratka, politika vode spada prav tako med politiko, biopolitiko, torej pod politiko življenja,
ko pa je ta politika postala interesna sfera trga, predvsem neoliberalizacije in globalnih tokov, predvsem ko so igri postale takrat, ko so igre stopile transnacionalne institucije, predvsem pa Svetovna banka in MMF. Takrat so v bistvu se zgodil ta globalni projekt razvoja, ki je imel za namen razviti in modernizirati mreže javnih vodnih tokov in storitev, s katerimi naj bi se omogočil bolj kakovosten dostop do vode. Na podlagi tega projekta, ki so ga forsirale ameriške in evropske korporacije združeno, da privatizirajo vodne vire po svetu, smo v zadnjih 20 letih dobili namesto pozitivne biopolitike, ki naj bi omogočila pitno vodo vsem občo privatizacijo vode, ki vodo kot vir skupnega naravnega bogatstva spreminja v potrošno blago, skratka v komoditeto. Zato se privatizacija vodnih virov po celom svetu kaže kot dimenzija privatizacije življenja, ki jo vodijo različne korporacije. Naprimer, v Franciji in Afriki sta to korporaciji Veolia Environment in Suez Environment. V Španiji je to Aguas de Barcelona, Bechtel korporacija, energetska korporacija, deluje po celom svetu in je združila moči z United Utilities of Britain, ki je trenutno v Bulgariji kupila vodovode, privatizirala. Ne? Potem korporacija Thames Water in Bee Water delujeta predvsem v Aziji in Južnji Afriki. Monsanto je že leta 1999 začel biznis vodov v Indiji in Mehiki. Prav tako ni skrivnost, da tudi General Electronics skupaj z Georgeom Sorosom in Svetovno banko zagnal globalni energetski fond, z katerega namen je v bistvu nakup in privatizacija vodnih virov po celom svetu. Skratka, podatki kažejo, da je leta 2007 okoli 270 milijonov ljudi po celom svetu, oziroma 40 držav sveta, od tega 160 milijonov v razvitih in 110 milijonov v razvijajočih se državah, imelo dostop do vode preko zasebnih distributerjev. Po podatki iz 2007, ki so dopolnili s podatki 2011, se slika bistveno spreminja. Zadnji podatki kažejo, da 909 milijonov ljudi v 62 državah ali 13% svetovne populacije ima dostop do vode preko korporacij, ki seveda spadajo v zasebni sektor. Ne? Največji zasebniki pri dobavi vode so na Kitajskem, kjer je 309 milijonov ljudi odvisno od vode, ki jo distribuirajo zasebna podjetja, 61 milijonov v ZDA, 60 milijonov v Braziliji, 55 v Angliji, 46 v Franciji, 23 v Španiji, 15 v Indiji, 14 v Rusiji in tako dalje. Ali drugače povedano, ne? V Čilu, na Češkem, Armeniji, nekaterih afriških državah, kot so slono koščena obala, Gana, Gabon, zasebna podjetja imajo v lasti vse vodne vire. Na Mačarskem imajo zasebna podjetja v lasti polovico vseh vodnih virov. V Alžiriji, Kolumbiji, Nemčiji, Italiji, Maleziji, Mehiki, Maroku, na Poljskem, Južnji Afriki je približno pol prebivalstva priklopljenega na vodo, ki je v lasti zasebnikov. V državah, kot so Japonska, Kanada, Egipt, Pakistan in skandinavskih državah, je slika popolnoma drugačna. Tam ni privatnih podjetij za distribucijo vode. Nizozemska in Urugvaj sta sprejela zakone o prepovedi možnosti privatizacije vodnih virov. V Avstriji ravno se to zdaj dogaja, je v proceduri tak zakon. In ga bo Avstrija opisala, če se namotim, v ustavo, da je to skupno naravno bogatstvo, ki ga ni mogoče prisvajati. Ne? Pred kratkim smo imeli tudi v Sloveniji in drugih državah Evrope podoben preplah, ne, s privatizacijo, ne, ki ga je povzročila Evropska komisija za privatizacijo vodnih virov. Ne. Predvsem je šlo za poskus evropskih birokratov, da pod določeno floskulo, tisto, kar sem že prej povedal, krepite notranjega trga, ne, konsolidirajo vodne vire, ne, tako da ustvarjajo javno-privatna partnerstva, s tem postvarjajo nova delovna mesta in tako da to zgodbo, gospodarsko panogo razširijo, spodbijo. Ne. Dobro, da je bil ta poskus neuspešen, ne, in predvsem zahvaljujoč posebni javnosti, ne, ki je na nek način prepoznala, da je zatem skrit neka druga agenda, ne, in da je ravno skrit poskus privatizacije vodnih virov, ki niso do zdaj bili še privatizirani in v bistvu sama dobava pitne vode. Ne.
Skratka, ta poskus, ki ga je imela Evropska komisija za privatizacijo vodnih virov, ne, je, bi zagotovil veliki dobiček korporacijam, ne, ki bi vodo, ki danes pijemo iz domačih pip, na nek način začeli participirati kot balgon na trgu in v skladu s tržno vrednostjo zaračunavali po višjih cenah. Ne. Treba povedati, da v bistvu ta namera privatizacije vodnih virov bila zelo premišljeno zastavljena. Ne. Se niso spisali uradniki ne, v Bruslu, ne, ampak so so bili upleteni predstavniki korporacij, ki so sedeli v odbori. Skratka, ta predlog je v bistvu predvideval, da se vse članice EU razpišejo določene koncesije ne, za oskrbo s pitno vodo. Ne. Ti razpišeš koncesijo, to pomeni, da moraš podati vse podatke javno ven. Ne. S temi korporacije dobile informacije. Ne. Dobile bi v pogledu stanje evropskega trga z vode. Ne. In izbrali bi seveda lokalne, primerne trge, ki jim bi dali takšne ponudbe, ki v bistvu države, določene države, ki imajo javne vodovode, ne bi mogli odkloniti. Ne. S tem bi v bistvu njihove ponudbe bile neprimerno bolj ugodne in bi bile cenejše od predrage lokalne konkurence. Ne. Kar pomeni, da bi korporacije spostavile monopolni položaj, dvignile bi ceno voda, ne bi pretirano vlagale v obnovo vodovoda in njegovo vzdrževanje, večino bi najdele še kakšno podjetje, ki bi se ugradilo znotraj in bi postavilo distributer. Voda bi v bistvu, vzdrževanje bilo drago, s tem bi šla cena gor, voda bila slabša, klonirana in tako dalje, ne? Kar je standard evropski, ne? Ker je voda tako slaba, ne? Zato v Belgiji pijo pivo, ne vodo. Ne? In v bistvu, če bi potem tako prodanje vodovod hotel nazaj, bi ga mogli odkupiti od korporacije po veliko višji ceni. Ne? Skratka, v Evropi se v bistvu kar poteka, kar je bil tudi poskus v Sloveniji, dejansko dogajanja trgovanje z vodnimi viri ne? In njihova privatizacija. Ne? Dogaja se bolj potiham, tem se ne govori na glas, ne? Ampak ok. Ne? Vsi veste, pač, da Evropska trojka na nek način sodeluje državam v krizi, predvsem mislim Grčijo, Španijo, Portugalsko, Italijo, Irsko, pa tudi Sloveniji, ne? Varčevalne ukrepe. Ne? In skratka, ti varčevalni ukrepi, v paketu ne, z ostalimi ukrepi, ki pele v privatizacijo javnega, vsega javnega, priznanja tudi management vodnih virov v vseh teh državah. Ne. V Grčiji je, na primer, ne, je voda zdaj delno privatizirana, ne, tako da zdaj v Atenah in Solunu, v bistvu, če se namotim, je korporacija Suez, francoska, postala lastnica. Ne. Na Portugalskem je vlada pripravila zdaj teren za privatizacijo brez udeležbe javnosti, skratka na skrivaj, ne, po ključu koncesije, bo javno-privatno, si vemo kam to pelje, ne, koliko javno-privatno zdravstvo. Ne. Podobno je v Španiji, ne, ki je tudi pričela s hitrimi postopki privatizacije javnih vodovodov, ne, čeprav ima en od najboljših vodovodov v Evropi. Ne. Slovenska diplomacija lansko leto, torej 2012, brez vednosti javnosti podala pozitivno stališče na predlog EU direktive, ne, ki je predvejal privatizacijo vode in vodovodov. In to, ta pozitivno potrdilo je prišla strani odbora za finance. Ne? In nikakor ne z odbora, strokovnega odbora, ki je pristojen za vodo, ki se nahaja pa na ministrstvu za kmetijstvo. Skratka, to je tudi zelo pomemben podatek. Ne? Skratka, če na tej točki nekako zaključim, ne? Korporacija je videla na vzorju v bistvu veliki biznis vode ne, in privatizacija vodnih virov in upravljanje vodovoda. In ta proces privatizacije in upravljanja na eni strani je povezan s večjim pomakanjem vode in zavedanjem, da voda, predvsem čista in neoporečna, postaja se bolj cenjen naravni resurs, od katerega bo odvisno preživetje in cena tega preživetja. Ne. Po drugi strani pa je treba razumeti, da sta privatizacija vodnih virov in upravljanje vodnih omrežij del neliberalne logike. Predvsem tiste oblike, ki od Machiavellija prek Foucaulta in Negrija poznamo kot obliko guverniranja življenja ljudi na nekem teritoriju. V tem kontekstu je upravljanje vodnih virov isto kot guverniranje življenja, ki so odvisni, ali guverniranje upravljanja, ne, to je terminološko, ki so odvisni od teh vodnih virov. Skratka, voda kot vitalna snov življenja v času ekokrize in vse večjega njenega pomankanja, tako postaja predmet trgovine, ki je spakirana v politično floskolo trajnostnega razvoja neke države. Ne. Konkretno to pomeni, da voda ne bo več javno dostopna, oziroma da bo dostop do vode mogoč samo v trgovina, kjer bomo kupovali usteklenično vodo, medtem ko bo cena vode, ko bo tekla po zasebnih vodovodih, zrasla od 200-300 odstotkov.
ki jo bo začela seveda upravljati korporacija. Ne? In torej tisti, ki bo upravljal vodne vire, bo upravljal tudi življenje. Ne? Skratka, v tej točki se postavlja vprašanje, ali imamo glede na stanje v prehranski in vodni industriji sploh kakšno obliko demokracije. Ali imamo food demokracijo, ali imamo water demokracijo. Ne? Glede na to, da sta hrana in voda osnovne surovine za reprodukcijo življenja, bi dostop do slednjih moral biti demokratično izoblikovan. To pomeni, da bi vsi morali imeti zagotovljen dostop do hrane in vode brez razlik. To je v bistvu tisti demokratični minimum, ki bi ga mogla zagotoviti slehernemu, ki bi se mogel zagotoviti slehernemu posamezniku. Kdo bo pa rekel, da je v bistvu to utopična pozicija, ne? Ki se ne da realizirati v tržnem kapitalizmu, v katerem živimo. Ne? V bistvu, ne? Se veste, v tržnem kapitalizmu se vsako blago plača, ne? In če blago redka dobrina, stane več. Ne? In glede na to, da na sistemski ravni upravljanje in kontrolo nad prehranskimi in vodnimi resursi obvladujejo mednarodne korporacije, se zdi, da ta demokratični minimum res utopija. Ne? Kar pa ne pomeni, da ni mogoče delovati v smeri zagotavljanja demokracije hrane in vode. Ne? Predvsem v smeri zaščite vodnih virov in dostopa do vode, ki je danes še vedno mogoče preko javnih vodovodov. Kljub temu, da zginjajo po Evropi, če potujete, boste videli, da zginjajo javni vodnjaki, ki lahko pijete vodo. Ne? Prepovedano. Ne? Sedaj, treba v bistvu ustrajati pri tem, da zaščiti vodne vire in dostope do vode, ki so danes še vedno mogoče preko javnih vodovodov, predvsem z namenom, da se voda ohrani kot skupno dobro. Ne? Kar pomeni, da mora biti vsem zagotovljen dostop do vode. Pri demokraciji hrane pa je zadeva bolj kompleksna. Ne? Demokracija hrane predpostavlja, da nihče ne bi smel biti lačen, ne? Oziroma da bi vsi morali imeti zagotovljeni minimalni dnevni obrok. Ne? To je socialni aspekt te definicije. Ne? Kako bi pa to speljali v praksi, je seveda tehnikalija, ne? In to komplicirana. Drugi aspekt je v bistvu lastniški. Ne? Kot sem predstavil zadevo v zvezi z prehranskimi korporacijami, lete kontrolirajo velike deleže hrane, količinsko in kvalitetno, ne? In določajo gibanje vrednosti te hrane na trgu. Ne? Vse bolj pa posegajo tudi genetske zapise hrane in modificirajo, ne? S čim pa potencialno ogrožajo zdravje in vplivajo na kvaliteto naše prehrane. Ne? Z drugimi besedami, problem je, da vrednost določa tako imenovana nevidna roka na trgu, ne? Oziroma da so biotehnološki posegi v prehrani industriji legalni. To pa je skregano z demokracijo hrane. Ne? Kajti, če je hrana predraga, tudi ni dostopna za vse. Ne? Po drugi strani pa je prehranska demokratičnost zahteva, da je hrana kakovostna, oziroma da ni človeku zelo namerna in škodljiva. Torej, prehranska demokracija postavlja človeka pred profit. V tem kontekstu se treba vprašati, ali je mogoče vzpostaviti tako vrst food water demokracije, ki bo predstavljala alternativo sedanjemu kapitalističnemu sistemu, ki onkraj zadovoljevanja potreb po hrani in vodi vidi profit. Jaz mislim, da je to možno ravno z očuvanjem vodnih virov na eni strani, v smislu javnega, seveda javnega upravljanja in percepcije vode kot skupnega dobrega, ter zagotavljanju prehranske demokracije skozi dve ravni. Predvsem spodbujanjem samooskrbe na individualni ali zadružniški, lokalno, regionalni, nacionalni ravni, druga pa bi zahtevala nekaj več državne koordinacije, ne? Ki bi, pod ena, zastavila vzdržno trajnostno naravno prehransko politiko, ki bi dvignila raven proizvodne kakovosti prehranskih živil na ravni države, s tem pa tudi potrošnje, in ki bi, pod dva, z regulativami prepovedala uporabo GMO-ja v prehranskih izdelkih, naravnala se pa na ekološko proizvodnjo in tako dalje. Ne? Eto, toliko od mene za danes. Zdaj pa predvsem zanima, če bi kdo kaj še povedal, me zanima pa, kako vi dojemate, doživljate food democracy, oziroma se spet v tem budaj tako razmišlja, da bi lahko rekel, kaj ne bi to za koga pomenilo, ne? Ali pa če kdo to prakticira, ne? Pa kako? Jaz bi mogoče eno drugo zadevo izpostavil, prej si rekel, da na... Prej si rekel, da na ljubljanskem barju lahko gledaš gensko modificirano koruzo. Ne? A je to čist res? Ker jaz sem bil pod vtisom, da je v Evropi to zelo omejeno napram Amerike. Ja,
Zadnji sem gledal in je pisal GMO 8 doz. Kje si to gledal? Tam na začetku brali v Črne vasi, ko prideš not. Kako? No jo. Sandoz je bila firma, ki je pisala odspodne številka, lahko pogledaš pa na internetu. Če se tam zapelješ v Črne vasi na Magadansko kolesarsko pot, prideš direkt do koruz, ki so označene. Poskusno zasejene, niso velike pošine. Pa pa še to zanima, v bistvu rekel si, tist around the predisi, ne, omenil, zdaj tist je jasen problematičen primer, ne, zato ker s tem, ker ti v bistvu daš rezistenco noter, lahko šopaš čim več teh herbicidov, ki so jasno strupeni. Ampak rekel si pa tudi drugi, ne, problemi, da so za genetsko hrano, to pa ne vem, mislim, je res to tako grozen, mislim, jaz sem včasih mikrobiologijo študiral, tako sem se s tem tudi malo ukvarjal, ne. Mislim, pa ne vidim neke jasne povezave med tem, da daš noter nek gen v koruzo, pa da to pol strupeno postane, ne. Tako da, a je to res tako grozen, ena so te študije res tako, ne vem, kako bi rekel, potrjene, no, tako. Zdaj, študije kakšne so, ne vem, jaz sem pač najdel to, k večino stvari, ki jih jemljam, jemljam od vendarne šive, ne. In te študije, ki so bile narejene, so bile narejene predvsem za Ameriko. Glede na to, da so Monsanto, ki jih je imel v bistvu ta semena, ki jih je sproduciral, so konkretno njihove semena vzeli v analizo in so najdel prisotnost teh zadev. Ne? Zdaj, v Evropi so, kakor se vem, ravno zaradi tega izrazili skrb in zavrnili uporabo genetsko modificiranih semen, ne zaradi tega, ker ne bi bila manj hranljiva, ampak zaradi stranskih učinkov, ne? Ki pa so premalo testirani, kar sem tudi povedal. Ne? Skratka, ne vem, ne? Če se zadeva uporablja na velikih površinah in če je na nek način odpor do tega, ne? V javnosti, da bi se uporabljalo in če ni dovolj dokazov ne pozitivnih, ne negativnih, potem se uporaba ne sme dovoliti, ne? Dokler ne bo approved. Ne? Zdaj pa problem je ravno to, kdo testira, ne? Pa kako se testira, ne? Na kakšen način, kjer so markerji uporabljeni. Ne? Zdaj, koliko jaz vem, te združbe, katere delajo analize, so neodvisne od korporacij. Ne? Vse družbe, katere so povezane s korporacijami, ne vidijo držav. Ne? Zdaj pa, če lahko verjamemo mehnim laboratorijam, ne, neodvisnim ali velikim korporacijam. Ne. To je moj pač ta nek razsodni element. Ne. Še kdo? Še kdo? Meni osebno je zanimivo, kako imajo v Združenih državah Amerike celo zakon, kjer pač kmetje, enkrat, ko pač podpišejo pogodbo z Monsantom ali pa s komarkoli drugim, ne smejo uporabljati drugih semen in če uporabljajo drugega semena, so to take odškodninske tožbe, da ne vem, lahko se samo mor narediš. Zdaj, pač, kar se pa tiče pač razmišljanja, v kateri smeri ne bi šle, ne, šli, je zame prava alternativa neko skupno, ampak ne skupno, pa pač nad slabega ne mislim s tem, v komunistično skupno, neko tako organizacijo, ker pač, kaj je zame glavni problem tega skupnega, je to, da pač je to neko antimoderno skupno. Je to skupno, kaj je drugačno od privatnega in če to temelji na nekmu nasprotju privatnega, pomeni, da se nikoli ne more popolnoma rešiti tega privatnega, ampak res na neki alternativi, na neki, ne vem, altermoderni misli, biopolitika, pač tudi Foucault zelo dobro razvija to biooblast, ne, pač s to oblastjo nad produkcijo življenja, nad seksualnostjo, nad produkcijo hrane, ne, pač nas imajo v oblasti. Ja, to je to. Še kdo? A ja. No pa dela, ne. Se ne vidi, kako pa ne bo žena. Jaz bi dala sem repliko na gospodiča Modi Srajcija, ne, ker je rekel, da gensko modificirani organizmi niso toliko nevarni. Ne. Zdaj,
zadnji sem zasledila, je bila ena raziskava za reševanje neke alergije, pač ne poznam teh stvari, ki bi se dobila z gensko modificirano beljakovino iz riža. Ampak, ker imamo Evropa ima laboratorije, riž pa ni ne vzdrži ne prezimi v Evropi, bi to moglo biti gensko modificiran riž. In v Evropi to pač ni dovoljeno. Ne? In zdaj pač nimamo enostavnega in poceni zdravila za nekaj, kar pač v Evropi gensko spremenjeni organizmi niso dovoljeni. Ne? Zdaj pač, to bi se pa samo moglo sem pravno pač urediti. Ne? Zdaj pač gensko modificirana hrana, če ni pač dokazano je v redu ali ne, in pač ne bi smeli delati za profit korporacij, za, tudi ja, za pač big scale zdravila, pač tudi pol ne. Ne? Da to je čisto enostavna rešitev, ne? Zakaj uporabljati GSO, pa zakaj pa ne. Moje, ne. Mislim, jaz sem samo, čestitam ti za predavanje, Nikola, ne? Izjemno predavanje, v bistvu, kar pa na tem nivoju, zdaj lokalno, globalno, ne? Ko bi rekel, ruska skupina obstaja, što delati, ne? What have to be done? Kaj lahko naredimo, bom rekel, z lastnimi primeri, kako se lahko borimo proti tem korporacijam oziroma tej logiki kapitala, proizvajanja, profita, kako lahko demokratiziramo to? Ali ta lokalna, lokalni dejavnik, pač osebni ali pa ta, a lahko kaj storimo proti temu globalnemu korporativizmu oziroma tem velikim dinozavrom? A lahko jaz? Edino, kar lahko storimo, je zelo preprosto, da se držimo svojega kreda. Verjemite mi, dosem podrznil velikrat, dokler se držiš svojega kreda, naj bo ta vaš kredo, ste zmagali. Oziroma, tako težko je zmagati v te neskončni, se upravičujem, pizdari, ne? Izjemno težko. Ne? In vendar, verjamem, jaz se jo držim, jaz sem tisti, ki odloča, veste, in zahtevam od vseh drugih, kot sem Borite se, jaz sem mečka že proti koncu, ne? Pa ne pretiram, upa. Borite se, za svoj kredo se borite. Samo normalno, za normalno, realistično, realno, na realen način se upravičujem. Verjemite, vsi smo rojeni za eno samo našo lušno življenje. Ne? In vsi imamo isto dolžnost ne ga prepustiti drugim. Drugi mi ne bojo pripovedovali, kako naj živim. Hočem živeti svoje življenje. Amen. A veste, kaj je amen? Samo to, da še povem. Jaz mislim, da je temu tako, temu je tako. Ker vsi mislijo, da je to nekaj, ne vem. Hvala. Ma še di kakšen komentar? Sam še nakrat. Predvsem, mislim, kaj storiti, ne? Zdaj, na večjih ranih treba postoriti, ne, stvari, ne? Začeti seveda istočasno na lokalnem, pa na globalnem, oziroma, kaj rečemo, iz pozicije, kjer smo mi, rečemo lokalnem in državnem. Ne? Na lokalni ravni seveda je tisto, kar neko gibanje za ohranjanje naravnega kapitala, ne? V tem smislu hrane, ki jo imamo za avtohtono na eni ravni,
na drugi strani pa hrane, katero v bistvu moramo čuvati, da ne bo postala stvar manipulacije. Povečati na te ravni samoobskrbo. Če se namotim v Jugoslaviji, smo imeli na 60-70% samoobskrbe. Zdaj, ne vem, zadnji podatki za Slovenijo so pokazali, ne vem, če kdo točno ve, ampak jaz mislim, da smo nekje na 20-30. 31. 31, ne. Skratka, to je ena, ne, skratka, sistemska logika mora biti pa seveda druga, ne. Na državni ravni se mora upeljati tiste regulative, katere bojo pač zadostovali našim, ne, našem stanju, v katerem se mi nahajamo, ne. To pa bo malo težje, ne, zato ker bomo mogli znotraj Evropske unije narediti presendant, ne, ne, glede na evropske direktive. Ne. In to bo pa veliko težje, ne, da bi s tem ohranili neko avtonomijo. Ne. Skratka, to pravim, ne, neki način se moramo posvečati samo in sebi tistem, kar imamo avtohtono, to vzgajati in širiti, ne, večati samo zadostnost, predvsem mislim na ravni zadružništva, ne, to lokalno pa po regijah, se mi zdi, da je to v bistvu dobra alternativa korporacijam, ne? S tem, da zadruge seveda mora biti narejena tako, da so znotraj zadrug združeni tako proizvajalci kot potrošniki, ne? Da izločimo čim večje število posrednikov, kateri višajo v bistvu cene, ne, prehrane, ne, na trgu, ne, zaradi njih je hrana tako draga, ne. V bistvu poseben segment znotraj ekonomike prehrane je v bistvu transport, ne, in tle so v bistvu zelo velike težave, ne, zato ker transportna podjetja so pa tista, ki držijo tako proizvajalce kot potrošnike v pesti, ne. Zdaj, druga ravanja, pravim, tista sistemska državna, ki pa ne vidim velikih rešitev, ne, zato, ker znotraj Evropske unije pa ravno velike korporacije in vlade posamezne držav vplivajo na evropsko zakonodajo in regulative evropske, ne, katere se ukvarjajo s prehransko politiko in vodnimi viri. Teda to je to, ne. V tej smeri, ne. Komunizem ali predkomunizem, ne. Skupno je rešitev, verjetno, ne. Lep večer.